ne pripopana. Pripopana je, na meni že od 8 zjutraj. Obij me. Predlagali ste, da Anjo in Roberta navadimo drug na drugega, tako da jo priklenemo skupaj za en dan, za 24 ur. In zdaj Anja in Roška. Če da ta svoji roki. Ja se to ne gre zaprej. Ja, zdaj, ja ne, boš zaprl. Kam pa naj to dam? Eno. Ta pomaga. Oh my gosh. Au, stiska me. Evo, pa mamo. Poročena. Do jutri ob 8:10, ko ju odklenemo nazaj. Ej, lepo se meta, golobčka. Ja. Lulat. Ja, lulat, grem zdaj z njo. Kaj če ti tam z one strani, tam rok? Ej, ali lahko ti razložiš, kako, da boš bo ne res? Ja, ne. Kaj, z kjero roko si zdaj? Fuj, jo ne, joj, kaj si mi dala to za roko? Koliko so obveznosti, te ve mate na WC-o? Kam kam gre zdaj? Gremo rukovico na noge. Ventilacijo. Sveta, bo to trajalo? Eno uro, ko bom še ventilacijo. Eno uro! Kaj, kaj bo šla ti čez? Bo šla še, ajde, za tim. Ja, zdaj si mi pa zici srala. Ja, pa dobro. Ja, kako bova pa vozila? Ne bova vozila. Se mi da sad, mi da spoh ne morava voziti. A obstaja pravi način, kako te naj vlečem? Ja, da ne vlečeš. A v križu me je vsekala. Ker ti mene vlečeš. Pa če je fora tem, da ti govoriš, kot da obstaja dober način vlečenja. Ej, jaz sem Robert. Oh my god. To kar leti na vse strani. Ja, pink taco bom imel. Roška, zadeva je taka, zbrosim mi lak, bom pa izbralen prst na kate. Až tako je, na tega ne moš ušla. In kaj bi zdaj naredila z njim? Ne, pa se sam sprosim. Roška, no, daj se nauči nohtke strišti. Au. Čekaj, kožo si mi še zraven. Kak se ne prijeto. A si ti normalna? Au, vroče, je? Ja. Ne, au, peče. Ne, prav peče. Aj, peče. Ja, da. Dej vnuter, da se posuši. Če si pa čas? Na vodu sedim zdaj. O, fuj, neke stvari letijo dol s tvoje noge. Ja, to je moja koža. O, fuj, koža dol leti. Bo. Ne, to boš se ventilacija? Aj, tega kar je kot konc. Ne. Aj, jaz gra pa dole, jaz nisem dohotel biti tle. Omega, če kar to daješ, da je ti ta trak? Je pa ti, ki ti si z nosom 4 cm, odine f***ture. Stvari, ki sem zdaj videl, jih ne morem an videti. Tega ne bi smel videti noben. Sam nas držimo pa dobro, ve? Pusti me, Benjo. Pa samo ne se me dotika. Jaz nisem enega stavka normalnega še za program napisal. Jaz to ga nisem v 10 letih karijere. 6 ura, kar sem priklenjen z lisicami na Anjo Ramšak. Ne veš kaj fora, iz desne strani oddajaš, sevaš vročino v mene. Ja. Radio 1. Novice. Deč, pardon, malo, da smešna. Veš kaj, pripopana je, na meni že od 8 zjutraj. Nomena baba ne bi smela biti nikdar toliko sajta na deda pripopana, kot je ona na mene. Zdaj pa k resnim stvarem, lepo vas pozdravljam, zavabim sem Ule Šegula. Lulat gremo, lulat! Dovolj, ne rabiš povedati celi filmi, da grem p***o sad. Teče mi iz rakete, Ančika, je kromančika. Kdo ima spok ključe od teh lisic? A ja, Audič ima ključe. Presežen gospod, jaz nisem hotel tega. Živjo. Dobar dan. Au! Ljubica, kaj za jaz naj? Kako je te? Mi je tuči bilo, kdaj boljšo želeli. Omega, hrano. Hrana bo malo umirila to žensko. Lamiš prej moči. Oziroma, ozim. Oto, iti vsaj malo, da tudi ti se oprosti malo razmigaš. Pa če pa bi vsaj en dan rekel ne telovati, kako rečeš ostalim 6 dnev v tednu. In zdaj, palca? Prosim. Joj! Paš. Ja, čista si že, ja. Čista, imaš že rome. Ok, bom se zapuril na moj levi bok. Se bom stavil kažnička. Ej, no, če bi vežlički s tabo. Anča, Ančika,
Ej, jaz se moram nekaj povedati. Ne, oprosti, jaz moram kakat. Kakat moram? Res prisežem? Ne, no. Ne, res prisežem? Ne. Če ura še ništi, ja ste vi normalno, kak je ura sploh. Jaz sem molim tako, jaz. Ne, vas ne prisežem. Hvala, če ti ne sem bil zadkobljen. Joj, kako lahko ful govoriš že zgodaj na 4 zjutraj? Ja, svaj čo. Kaki so moje hlače. Dajte mi, jaz se moram se malo zadekat pa iti spati. Dajte me dosti ženske. Sveto. Kako lahko hodiš tak hitro s takimi kratkimi nogami? Kako ne? Če si ko palček. To je noro, kako to gre. Ti mi ribi, Dani, ja si ti. A ti poješ zjutraj od... Ja, to je tak moj ritual. Jezus, da se jaz vsako jutro s tabo zbom. To bi pristal na fajn zaprtem modelku hrastovco. Anja, hite sanja, naredi seksi korak. Okej. Včeraj v jutru ob 8 smo vaju priklenili skupaj. Ja, točno tak čas, ja. Zdaj pa kot, zdaj pa že ura, da. Okej. Okay. Oh my god, ja. Najprej Anja. To. Šeroška, tebe. Ja, prosim, ja. Evo. Oh my god. Evo, osta, sta. Sta. Je zrura sama. Ej, tu če te ne vidim do podelka, do 5 zjutraj, nič narobe. Oh my god. Jaz sem svoboden, stari. Radio.